zadnjič dobrodošli v najnem zadnjem Porsche tega dne. Tole je pa Porsche Macan. Ta nov Macan. Se pravi, prej je imel zadi ločene lučke, zdaj pa so v bistvu sledili temu Porscheovemu luku, da ima zadi v bistvu povezano tisto lučko. In moram reči, da je zelo lepo. Zdaj so res ta prava družinica. Prej, ko Primoža ni bilo tukaj noter, je do mene prišel inštruktor in mi je zaupal eno skrivnost. In sicer zdaj... Da dobil eno test! Ne, ni tako dober, ampak zdaj, ko se bomo vključili na avtocesto, ga lahko ful pohodimo. Tako rekel. Menjalnik. Jaz mislim, da je to kar tak benchmark za ostale menjalnik. Porsche to res naredi nenormalno dobro in to se sploh opas pri taki malo bolj športni vožnji oziroma ko avto pohodiš. Praktično se sploh ne čuti menjav, razen tist mejhen, ki te zabije. Dve leti nazaj sem mi dovozila prejšnjega Macana z competition paketom, ne? Ali nekaj podobnega. On je bil pa ful glasen. Tale je tako malo bolj umerjen, družinski, pa tudi vožnja je res udobna. Zdaj, za razliko od prenovljene Panamere pa Cayena, ima Macan tukaj še zmer eno malo morje fizičnih tipk. Na prvi pogled zgleda res velik pa zakompliciran, ampak, ko se pa tega navadiš, se mi zdi, da je pa prav prijetno upravljati, ker sploh jaz, ko sem bolj tak tip za te tipke, meni je to zelo všeč. No, ti si bolj za touch. No, tudi, ampak pač že to, da je tako morje konfiguracij, mi je ful všeč. Pa spet, ta je tudi opremljen z glajenimi sedeži, kar zelo prav pride v teh pogojih, ki tam se res vroče. Zdaj, v tunelu smo nažalost v napačnem avtu, zato ker ta ne povzroča nega hudega zvoka, ampak še zmer. Mi je pa všeč, da smo na tem delu, ki se peljemo po avtocesti, v takem bolj udobnem avtu, ker pride do svojega izraza. Rinše Panamera bi bila mogoče boljša izbira, ki še lepše reže skozi zrak, ki je bila aerodinamična, ampak drugač je pa tole kar vrhunsko. Pa moram pa izpostaviti eno stvar. Zdaj v zadnjem podobju so vozila kar ene par avtov z avtomatskimi menjalniki, pa so imeli tudi pri stran tele uhlje za prestavljanje. Ampak pri vseh teh navadnih avtih je odzivnost teh uhljev precej slaba. Zmer je tako kar konkreten zamik, da se občuti. Tukaj zadeva je instantna, to je pa meni na zdravje. To je pa meni ena najboljših stvari, da je ta zadeva tako instantna in pa imaš res užitek tega ročnega prestavljanja. Tako, ko sva se v prejšnjem vlogu v Cayenu pogovarjala, kjer bo bolj udoben, Cayen ali Macan? Ja, pač res, Cayen je malo večji, daljša medosna razdalja in je pač posledično tudi malo bolj udoben, ampak tudi temu ne manjka čist nič udobja. Realno, meni je res vrhunski, prostora je zadost, notranjost je lih tako zelo lepa. To je lih ena taka kombinacija, recimo, kot te primerjal, sem mogoče naredil, ampak Cayman pa 911, pa Cayen pa Macan. Macan je lih tako malo manj, ima bolj okreten kot Cayen in mogoče, lejte, Cayman pa Macan. Zakaj pa ne? Pa med vsem tem bobnenjem v tunelu sploh nismo opazili, da je za nami en Ferrari, mislim, da je 430-ka. Pa res ima hud zvok, tako da upam, da ga Primož ujame, če nas slučajno dohiti. Tukaj je prepanamer, bila lih ima bel nenavadno notranje, se tukaj bež barve, kar mu še kar paše, moram reči, tako bel gospodski deluje, ni tukaj športen, kar je okej. Je pa ena športna stvar, tukaj na volanu, lih tako ta krono sport paket in tale v krogu togelček, da lahko zbiraš vozne profile. V bistvu to so imeli vse, ki so jih vzela. Ja, danes vsi so opremljeni s tem paketom in jaz mislim, da je to kar fajn stvar, da jo vzameš, ker v bistvu je pol avto mogoče malo bolj univerzalen oziroma uporaben v več različnih okolji. Macana ne boste pelali na dirkališče, verjeten. Sem tudi kakšen tak najde. Jelej. Verjetno bi se zelo dober pelal, tako da ni slaba izbira. Tukaj je bil Cayen opremljen s panoramsko streho, ima tudi Macan, kar do tah prostornosti pa res osvetlje cel avto. V drugi skupini, ki smo razdeljeni v dve skupini, je pa Macan v Miami Blue barvi. Predvsej taka drzna pa pogumna barva za SUV-ja, ampak ne paši. Res dober jo nosi.
to je to od naju, pač še enkrat bova rekla hvala lepa Porsche Center Ljubljana za tole povabilo, upam, da se vidimo tudi naslednje leto. Vi pa, če še niste subscribali, zdaj je ta pravi čas, pa se vidimo zdaj kmalu na Rally Vipavska dolina.